Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljoš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Vlada je prejšnji mesec na čelo finančne uprave za 5 let z možnostjo ponovitve mandata imenovala magistra Ivana Simiča. Poglejmo, kaj je o tem sam povedal v naši oddaji letošnjega maja. Zdaj, rekel si pol leta, ne? Zdaj, poznavajoč Slovenijo, pa glede na to, da tudi prihaja poletje, pa na nek način smo še vedno v epidemiji, ne vemo, kaj bo jeseni, bo pol leta dost za vse to, kar si si zadal? Bo moralo biti, kajti ne mislim, torej, zdaj bova spet prišla na James Bonda, ne? Torej, jaz sem si pač sem se odločil, da ne bom dal časa, tudi VD ustvari 6 mesecev, meni do konca novembra, na razpise ne bom prijavil in upam, da bomo tudi v teh 6 mesecih, ko bo objavljen razpis, da bomo tudi najdli ta pravo osebo, ki bo lahko 1. decembra prevzela z vsemi svojimi, bom rekel, kvalitetami, ki naj bi jih imela. In tudi jaz bom pač v tem času pomagal, da vidimo, če se bo kdo prijavil, da pač bomo pač to prevzemo ali pa primo predajo med nama, da mu pač pomagam, da to prevzeme čim manj boleče in da potem nadaljuje s svojim delom. Ja, zrečenega kruha se res največ poje. Naš nekdani stalni komentator Simič se je te dni znašel pod plazom kritik, ker je v parlamentu povedal, da vsakoletnega največjega davčnega plačnika povabi na kosilo. Zakaj je to problem? Zaposleni na finančni upravi, tudi če imajo možnost dostopa, smejo upogledovati osebne podatke davkoplačevalcev le v okviru vodenja konkretnega postopka. To velja tudi za generalnega direktorja finančne uprave. In ne, vabljenje davkoplačevalcev na kosilo ne spada med take postopke. Tako pravi Nataša Pirc-Musar, nekdanja informacijska pooblaščenka in sedaj odvetnica. Mi dodajamo le, da so Simiču vrata naše oddaje kot vedno na stežaj odprta. In pa, dragi Ivan, le kaj ti je tega treba bilo. Sedaj pa se lotimo 52. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali prebujeni ali pregnani, politična korektnost, vok kultura in mehki totalitarizem. Janez Janša je vok, je bil naslov ene izmed aprilskih kolumen v časniku Delo. Kaj to pomeni, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, Norma Marija Brščič in Miran Videtič. Toplo pozdravljena. Zdravo. Živja. Norma, jaz sem prepričan, da marsikjer izmed naših gledalk in gledalcev ne ve točno, zakaj gre pri tej kulturi prebojenja, ne po slovensko, oziroma vok kulturi. Zakaj gre tu pravzaprav? Ja, to je, spada v... To je iz tega lonca politične korektnosti in tega pravice, da nisi užaljen in pravica tega, da drugi ne smejo nič tazga reči, kar bi tebe lahko užalili ali pa ti izvodili kakršnakoli negativna čustva. Pri čemer se to ponovat za nazaj določa, ne? Se pravi, jaz nekaj seveda rečem, pa ne vem, da te bom užalil, pa ti rečeš, aha, si imel žalo in pa se sproži ta proces. Ja, ja, to je tipično. S tem, da no, seveda, če je to z namenom, da nekoga užališ, ampak ponovat ni za tem namenom, ampak so to kakšna dejstva, naprimer, kot je bilo recimo, ne vem, za otroka je najbolje, da ima mamo in očeta in potem se tam nek gejovski lobi dvigne in reče, da to pa je prizadel njihova čustva, ampak pač povedal si pa sam splošno sprejeto resnico, dejstvo, neoporečno. Ja, ali pa svoje mnenje, sej pač lahko imaš svoje mnenje, ali pa mnenje, drugačno tudi, od njihoga in seveda. To še ni narobe, ne? Okay, ja. To je to. In to je čedalje bolj prisotno tudi v naši državi, seveda je to tudi politično motivirano, uperjeno proti ljudem, ki so proti trenutno prevladujoči neki mainstream mentaliteti, se pravi proti LGBT plus P lobijem, proti globalizmu, proti omejevanju svoboščin in takim stvarem, proti tem je vse naperjeno, medtem ko tisti, ko pa so nekako sodelujejo s tem režimom, oni imajo pa proste roke, da lahko žalijo, pošiljajo v jame, zmerjajo z najgršimi kletvicami na javni televiziji, pa se jim nikoli nič ne zgodi. Tudi to je pomemben element, da niso to objektivni neki
preučevalci teh sovražnih besed in žaljivih stavkov, ampak je to zelo politično in tudi, lahko tudi na osebo, se pravi osrediščeno, da sam nekoga prav zanalaščiščejo, kaj bi mu lahko očitali, kaj je rekel, medtem ko drugi, ko pa niso recimo problematični kot taki, imajo pa prosto pot za vse njihove nesmisle, širt in žalitve. Ja, zdaj Miran, ti si fan nogometa, ne, drukaš za eduka, kakor se reče, ne. Zdaj, kdaj smo prišli v situacijo v moderni družbi, da če nekdo navija za en drug klub, rivalski recimo s tem klubom, za katerega ti navijaš, je to že žalito lahko zate, ne? Pravzaprav je to danes tema, ki sem se resno sprašoval, bi sodeloval v daji, ker ne vem, če ti imam kaj pametnega sploh zapovedati o prebojencih. Ne? Ja, čak, enostavno, da me imaš žalo. Ja, ne, poglej, enostavno sem se sprašval, pa da bi ostal korekten, ne, kje najdeti sploh neke pozitivne točke tega prebujanja. Ne? Kaj enostavno sploh prinaša pozitivnega v družbo? Ne? Ker po moji oceni, je predvsem to, izhajam iz nekega zapisa, da sta pri nas recimo Blaž Zgaga in pa novinar Vasel kot najbolj prepoznana predstavnika prebojenstva, ne? Ja. Se enostavno vprašam, glede na njihov diskurs po družbi, torej po teh družabnih omrežjih, ali je to nekaj, kar bo vplivalo pozitivno na to družbo. Moja ocena je, da ne. Enostavno, v pogovorjih, vsi trije smo se dolali že v mnogih oddajah, tukaj pa nismo bili, recimo, da želivi lahko provokativni, želivi pa nikoli, ne? Se mi zdi, da na nek način se nam ta tudi provokativnost, torej se omejuje to s to kulturo. Ne? Enostavno, a veš, jaz si ne predstavljam, pa če zdaj malo bolj gostilniško, da povem, ne? Če rečeš lopovu, da je lopov in tudi če je on užaljen, bo še vedno lopov, ne? Tako da enostavno se mi zdi, da enostavno se pritiska z neko novo kulturo, ki prehaja v ideologijo, ne, in poskuša spreminjati svet. To je danes opazno predvsem v Evropi, ne, kjer imamo zadnji primer, ne, če je seveda resničen, je škandalozen in grozen, ne, kjer se svetuje uporabo drugačnega imena, kot je beseda Božič. Ne. Da se ne bi ranila čustva kogarkoli drugega. Jaz, meni je to težko razumeti sploh, ker bom rekel, sicer ne prihajam iz družine, ki bi v bivšem sistemu praznovala Božič, pa vendarle, ko je to nekako postala... Nisi bil užaljen, če so ga drugi praznovali. Ne, enostavno ne, ampak hočem ti reči, da tudi me ne užali. Yeah. Ne užali me, mislim, rad sprejmem vabilo na ne vem, na slavo, na bajram, na karkoli drugega, in če mi nekdo reče, ne vem, če, ali pa pozdravi nekoga v bajramskem pozdravu, mene s tem prav nič ne žali. Tako da, enostavno se mi zdi, da je to neka idealna zgodba za zakompleksane oziroma predvsem za tiste, ki so v svoji duši, ne znam drugače reči, bom povodebovsko ranjene duše, no? In na ta način jim je nekdo dal v roke neko možnost odločanja oblasti in delajo to na najbolj brutalen način, ki nima blage veze z normalno komunikacijo. Ja, ja. Pred greva nazaj k normi, še za sekundo ostaneva pri nogometu, Miran, ja, ti boš... Ja, nisem ti odgovoril. Nekaj sem hotel sam, po moje se boš tudi ti prepoznal o tem, ne, ker sem jaz v fuzbolu videl to volk kulturo prebojenja, ne, je bil Goran Obrez še v starih časih, ko je Barcelona še nekaj pomenila v fuzbolu, ne, te on komentira tekmo, pravi 70. minuta, Barcelona zgubila 1-0, Luis Enrique pa je žejen, zato ker je trener vodo pil, ne, to je približno tako, ne, se pravi, Obrez je užaljen, ko on pije vodo, ekipa pa če kjer očitno, on navija pa zgubila. Ne? On je bil znan potem, ja, da je videl tisto, kar gledalci nismo videli. Recimo, ja, hitro si lahko žalen, če to želiš. Ja, drži. Norma, ti imaš tudi neke izkušnje iz politike, ne? Zdaj politična korektnost, kako bi ti na lastnem primeru, recimo, nam razložila to politično korektnost, kako si se ti recimo osebno z njo srečevala, si to videla kot neko prednost ali minus, recimo, ker ne, ker če mi rečemo politična korektnost, to verjetno ne pomeni, da za vsakega enako, ne, nekomu je to lahko plus, nekomu je to lahko minus.
Ja, jaz sem se s politično korektnostjo in žaljenjem teh domnevnih čustev marsikoga, oziroma v resnici gre za zelo mehno skupino ljudi, srečala že 2015 v sodelovanju v kampanji za proti noveli družinskega zakonika, ki je omogočal posvojitve homoseksualnim skupnostim. Ker sem takrat se pač zavzela za otroke, da je za njih najbolj, da imajo mamo in očeta, in sem kot otrok brez očeta izhajala iz tega, da je oče meni manjkal in da mi še ena mama ne bi nič pomagala pri tem. In so se takrat name usul plazovi, mislim, taki, da je potem... Tisto ni bilo pol politično korektno več, ne? Kako so se do tebe vnašali? Ne, ne. Te odzivi, pa, potem je pa še ta paradigma, kukor češ, netoleranten si lahko do tistih, ki so že netolerantni. Žaliv si lahko do tistih, ki so že žaljivi. In potem jaz rečem, da sem pogrešala očeta in potem se name usujejo z najhujšimi kletvicami in zmerljivkami. Na domovini so takrat objavili članek, že svi Norma Korošec, spljuvalnik za strpne in napredne ljudi. In je, takrat se mi zdi, da je bil to en moment, ko so v bistvu sami sebe razgalali v svoji bedi, žalitvah in v tem poniževanju. In tudi tam, se pravi, odziv javnosti je bil takrat zelo močan, ljudje so se postavili na mojo stran, domovini se sesul strežni, ker je bilo toliko navala na njihovo spletno stran in so potem postavili hiter močnejšega. In takrat je, v bistvu, takoj, ko sem, to je bilo po prvi moji, mislim, da se pravi, v živo oddaji na nacionalni televiziji, ki je bila takrat pro et kontra za glede tiste novele. In od takrat v bistvu, mislim, je bilo še več takih stvari, kjer so se spravljali name zaradi mojih stališč, ko so bila vedno formulirana tako, da bi, da, ja ne bi koga užalila, ne zdaj tako, da bi čisto prikrojila resnico, pa da ne bi povedala tega, kar želim, ampak da to, kar želim, ne povem na najgrši možen način, pa na tak, da bodo vsi tako čist pretreseni ali pa kakorkoli, ampak tako, da lepo skomuniciraš svojo idejo in kaj želiš povedati, ampak odzivi na to so pa vedno, se najdejo kakšni, ko pa obtožujejo in vidijo v teh mojih besedah stvari, ki jih sploh nisem rekla in ki jih tudi ne mislim in potem mi jih očitajo in potem se moram jaz braniti zaradi stvari, ki jih sploh nisem mislila, niti rekla, niti nič, ampak so jih kar oni izpeljali iz nečesa tretjega in mislim, ta cikl je, mislim, sej tudi zdaj je recimo januarska oddaja o svobodi govora, je tudi eskalirala v zdaj nek politično-sodni proces, ker sem pač povedala, o katerih temah se v javnosti ne smemo pogovarjati. In karkoli rečeš, in jaz sem pač tam povedala par stvari, naštela, se pravi, stvari, o katerih se ne smemo pogovarjati, ampak očitno še tega dan več ne smeš niti našteti, o čem se ne smeš pogovarjati, kaj še, da bi se pogovarjal dejansko. In je to zdaj eskaliral v mislim, jutri imam na sodišču zaslišanje, eno zaslišanje sem že imela, pa so očitno preučili, da še enkrat me morajo zaslišati. Ja. Tako da... Sej, da ne boš danes še predelala tretjega zaslišanja, ne? Predlagam, da gremo zdaj na oglase, ampak ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kaj so to politična korektnost, vok, kultura in mehki totalitarizem. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno Norma Brščič in Miran Videtič, pogovarjamo pa se o tem, ali gre za kulturo prebojenja ali za kulturo preganjanja. Miran, v Sloveniji imamo že tako ali tako težavo s tem, da smo kot družba, pa tudi posamezniki premalo družbeno angažirani, zelo težko se družbeno angažiramo, politično angažiranih je če dalje manj, imamo težave z udeležbo ljudi na volitvah, da nekdo pride v javni prostor, pač se za nekaj zavzame, angažira, pove svoje mnenje, tega je če dalje manj. Ne? Zdaj, s to kulturo, se pravi, v bistvu za nazaj postavljanje standardov, kaj je žaljivo, kaj ni, kaj sme nekdo povedati, kaj ne,
to verjetno niso dobri obeti. Ne? To pomeni samo to, da bo še manj tega javnega diskurza, javne debate in bo v bistvu ostalo tisto, kar pol ostane. Se pravi neko anonimizirano žaljenje na družbenih omrežjih. Kaj ti praviš na to? Ja, verjetno imaš prav. Ne? Preprost, bom rekel, že pogled na neko tradicijo slovenstva je približno tak, da če se prijatelji v družbi dobijo, je tudi izmerjanje, ne? Enostavno in verjetno je to tudi nekaj, kar je preraslo, bom rekel, okvirje samo tega prijateljskega druženja. Postali smo, ne vem, na športnih terenih lahko slišimo marsikaj, zdaj, ki je ta COVID recimo tudi še kaj več, kot ja, gre, ne? Ja. Pa se ne dela ta drama. Ne? Zdaj, jaz mislim, da vsak posameznik lahko pri sebi oceni, kaj je žaljivo ali pa kje je meja tistega, kar lahko nekomu reče in kaj ne. Ne? Jaz sem že prej povedal, mene pri prebojencih moti predvsem to, ne, da so tako občutljivi, ne, do, ne samo do sebe, tudi do svojih, bom rekel, političnih idolov, športnih idolov, gospodarskih idolov. Po drugi strani pa recimo nesramnost branijo z nesramnostjo. Ne. Se pravi, enostavno... nekaj ne gre skupaj pri teh prebojencih. Ne? To niso nobeni, bom rekel, nobene moralne vertikale, ki bi na nek način bile proti ali pa bi opozarjale na neko nedostojnost, hkrati pa ob taki nedostojnosti ohranile recimo mirno kri, da to povejo na nek lep način. Recimo, primer imate tega političnega analitike, kako se piše, Maksuti. Ne? Ale Maksuti, ne? Ja. Jaz verjamem, da je tarča mnogih, ne samo kritik, med drugim so tudi upravičene, ne? Tudi, bom rekel, zmerjane, ampak vendarle, kaj ta fant počne v svojo obrambo, je pa težko potem oceniti, da je to nek klasični prebojenec, ampak je, bom rekel, ali pari tistemu, ki ga žali. No. Uh-huh. Zdaj, Norma, koliko ti recimo ocenjuješ, da je pomembno pri vseh teh debati o tem, kaj je žaljivo, kaj je ne v javnem diskurzu, z kakšne pozicije nekdo govori? Ne? Se pravi, če je to nekdo z pozicije moči, ne vem, da je na neki politični funkciji ali nekdo, ki pač ima neko moč, oblast, denar, kakorkoli že hočeš temu reči, je drugače, če on nekaj reče ali če nekaj reče nek anonimiziran posameznik, za katerega je jasno, da on pač izraža svoje mnenje, ki lahko je upravičeno, lahko je neupravičeno, ampak nima odzad sredstev, aparata, moči, da bi kaj v zvezi s tem mnenjem tudi dejansko naredil. Ja, to gre zelo z roko v roki, se pravi to, kar si naštel, se pravi ta pozicija, ko je v resnici višja od nekega navadnega človeka, je ponavad tudi nekak tako ali pa drugače sodeluje v tem režimu preganjanja drugače mislečih. In se mi zdi, da taki imajo itak že zaledje, ker takih se ne preganja, ne glede na to, kaj rečejo. Taki lahko napadajo, taki lahko žalijo, taki so lahko zelo nesramni, pa se jim nič ne bo zgodil. In po drugi strani se je pa v bistvu s to woke kulturo pa neposredno povezana tudi cancel kultura. Se pravi, da take, ki se ne pokorijo zdaj vsem tem novim, uporabljajo prepovedane besede, kukarkoli, se jih pa v bistvu izloči iz, se pravi, so pozivi k bojkotu. Tudi v Sloveniji je bil en primer, ki je ena fitneserka rekla nekaj čez pedre in potem so se tam... Pa to gre v bistvu organizirano za par ljudi, ki začnejo to obsojati, pa tem recimo imajo kakšne račune na Facebooku ali pa na Twitterju, ki imajo že nekaj sledilcev, ki so tudi ti woke podporniki. In potem pa še njih sledilce pozovejo, da ne to osebo pač zasujajo z nekimi komentarji, kako je bilo to žaljivo in neprimerno in da si niso mislili, da je taka gordo. Pričemer moram poudariti, recimo, ko je Target, a ne, ameriška veriga trgovin, uvedla unisex WC-je oziroma te trans WC-je, ne vem točno kako je že, v glavnem, da bi vsi, da bi tudi moški pa ženske lahko bili na iste WC. Hoče, ja. Pa recimo, meni se je tist
poziv k bojkotu Targeta zdaj usmiselen, ker je to res nekaj, kar ljudi spravlja v nevarnost. Ne? Ženska je v nevarnosti, če moški gre z njo v isti WC lahko. Mm-hmm. Ja, sigurno je v večji nevarnosti, kakor če grejo samo ženske. Lej, se ne rabiš na varnost, že na samo higieno lahko skažeš. Mi fantje smo mačkan bolj, bom rekel, tudi, ja. Po domač se polulamo, ne, in okoli, lahko tudi kaj vstane, ja. Ne. Ne, dame so vendarle, dame se lepo usedajo, pa že tukaj, ne, če mal pretiravam, je potrebno ločiti. Ampak se je logika, Miran, ki je odzadi, ne, zadnji sem poslušal ravno, ne vem, kje so spet isto stvar naredili, so prav te sanitarije, kjer pač so za vse, ne, ne so po spolu ločene, in so rekli, morajo biti odprte, da vsak, ki se v redu počuti, tja gre. In potem sem jaz začel razmišljati, če bi se jaz v redu počutil, če bi šel na sanitarije, kjer so tudi ženske. Pa ne vem, če bi se glih v redu počutil. Ampak kak bi se šele te ženske počutili? No, dobro. Me razumeš, se pravi, to, ne? Kje smo pojeli? A veš, se pravi, zato da se bo, jaz verjamem, mogoče se zdaj kdo, ki se prej ni v redu počutil, ki se ni mogel odločiti, da bi šel na ženske ali pa moške WC. Pa je bilo takih. Ok, ampak fair enough, mogoče se on zdaj boljš počuti, ampak koliko se jih pa zdaj slabš počuti, ja, zaradi tega, ne? Ker jaz imam neposredno izkušnjo s tem, na pač fakulteti, na kjero sem jaz hodil, so to tudi naredili. In jaz vam povem, jaz sem doskrat tam iz različnih razlogov, jaz zmerom grem v tisto stranišče, ki je bilo skozi moško stranišče. In ženske, vsaj kar sem jaz bil tam, še zmerom grejo v tisto stranišče, ki je bilo včas žensko, ja, stranišče. Sem šel pa enkrat v tisto stranišče, ki je bilo včas žensko stranišče, na Lešč, in pa če prišla ena ženska noter in me je gledala, kaj tam počnem. Skratka, to mene zanima, ne? A je dovoljeno, da zato, da ne bo eden se slabo počutil, se pa lahko pol 100 ljudi slabo počuti zaradi tega. Kje je tu meja? Jaz se recimo strinjam s tem, da je treba v današnjem, sploh v današnji družbi precej paziti na krhke in pa na ranljive. Ne? Tle nimam nobenega dvoma, manjšine, če želite. Ne? Ja. Ampak enostavno, da pa posiljuješ ljudi z nečem, kar je bolj radikalno od tiste še dopustne, ne, variante, se mi zdi pa, da pa delaš ravno tisto, kar bi rad preprečeval. Ne. Enostavno, teptanje nekih nepravilnosti ali pa nedostojnosti na način, da torej, svojo nedostojnost kažeš ali pa jo prezentiraš, nisi naredil nič. Ne? Ker jutri se bo ta stran spet prebudila. Skratka, nekje je treba potegniti mejo. Zdi se mi pa, da v tem trenutku je pa na svetu, ne samo v Sloveniji, se pa enostavno preradikalno razmišlja. No? Se pa bojim, da za vsemi temi zgodbami stoji še kako dobro napletena ali pa organizirana inštitucija ali pa več njih, ne, ki bo na ta način še kako sebi uprit ali pa na svoj mlin znala odvrteti te zgodbe, lahko rečemo tudi skreganih ljudi. Ne. To nekateri znajo. Mhm. Meni se zdi, da je cilj tega vsega izločanja ljudi, ki se ne pokorimo vsaki ta zadnji muhi in ne updateamo svojih seznamov prepovedanih besed, to, da si ljudje ne upajo več ničesar povedati in tudi posledično, da si ne upajo ničesar misliti, ker kar misliš, ti bo mogoče tudi letel ven iz ust. In je to neka najvišja oblika represije, da se ljudje kar sami sebe represirajo in sploh ne dovolijo povedati tega, kar mislijo. In recimo tudi po spletu zaokrožijo posnetki, ko policija vpraša, kakšne barve je bil človek, ki je napadil, pač tega, s komer se pogovarja, in on reče, ja, ni bil bel, ne. Ja, kakšen je pa bil, ja, ni bil bel. Nekaj ne upa reči, da je bil temnopolt oziroma črnc. Mhm. Ker je to pač prepovedana beseda in pol, ko reče črnc, pa se pa kar policaj, ja, to pa, veste, pa se to tako ne reče. Ne. Kako boš pa se pol kaj izmenil, ja, če ne smeš nič povedati, več sploh nekih takih jasnih dejstev, to je spet dejstvo, to ni nobena rasistična oznaka, ne, to je dejstvo, da so eni ljudje, imajo belo kožo, eni rumeno, eni rdečo, eni pa temnorjavo. In
se ko se o dejstvih ne smeš več pogovarjati, je to znak, da smo že šli čist predaleč. Zdaj, a se, lahko, ja. A se nekdo počuti dober ali ne, recimo, a se en peder, ki si jaz mislim, da ni dober za otroka, da ga bi on posvojil svojim partnerjem, se ob tem slabo počuti, to je ena stvar. Druga stvar, da pa črncu ne smeš reči, da ima črno kožo, mislim, to je pa čist neki druzga. Čeprav, po mojem mnenju, tudi to, če jaz mislim, in tudi so to, ni to samo moje mnenje, to tudi znanstveno dokazano, da otroci z raznospolnima staršema boljš uspevajo, oziroma najboljš uspevajo, je dejstvo. In zakaj bi za otroke, ki so primerni za posvojitev, in jih naštimali v že v štartu v suboptimalno neko, ne morem niti reči družina, ker zame to niso družine, ampak neko skupnost, kjer so že vnaprej obsojeni, da bodo živeli brez enega, mislim, enega spola, starša enega spola. Če so to dva pedra brez mamice, če pa sta to dve lezbiki pa brez očita. In to so take stvari, kjer je vsakmu normalnemu človeku jasno, da se o tem lahko pogovarjamo in povemo, kaj mislimo. Ampak seveda, normalni ljudje, ki spremljajo to kulturo, to, kar se dogaja po socialnih omrežjih, kako preganjajo druge, ki isto mislijo, kar oni mislijo, se pa to potem stopnjuje v to najvišjo obliko samocenzure, da si v bistvu sploh ne upaš več sam sebi priznati, kaj misliš, kaj si želiš. In je to recept za ustvarjanje nekih ljudi, ki sploh ne vejo tako rekoč nič, ampak so sami še sužni sistema, hodijo v službo ali pa v šolo in skrbijo, se brigajo sami zase, se ne brigajo za javne zadeve, ne pregledujejo, ne gledajo vladi pod prste, niso kot nadzornik tem, ki bi mogli služiti, se pravi javni upravi, ker je definicija javne uprave, da se pravi, da služi ljudstvo, ne da si podreja ljudstvo pa nas zeza v glavo, kar večino časa počnejo, ampak bi mogli oni skrbeti za naše blagostanje. Ampak zadeva se je obrnila in se ta obrnen sistem širi v vse pore naše družbe. Ja, Miran, ti si hotel nekaj mogoče, dodati. Ja, sami v svoji osnovi, recimo prej smo se pogovarjali na pauzo, sami v svoji osnovi, to, ta kultura niti ni zamišljena kot nekaj slabega. Ne? Če se ne motam, recimo, to se je predvsem s tistimi rasnimi vprašanji nekako pogibanje razvilo. Ampak problem nastane takrat, ko jaz jim ne moram drugega reči, kot ne pridi pravi, poskušajo to, neko dobro idejo, ukrst in jo razširiti na stvari, ki s tem nimajo praktično nič. Ne? Ampak, rekel, obrnejo v svoj lastni interes in potem na koncu ne, je nekdo prebojenec, ki recimo ne vidi pranja denarja v Novi Ljubljanski banki, ne, za iranski režim. A pa skratka, res misliš, da ne skratka, vejo, kaj delajo? Ne, pretiravam sicer v tem, ampak hočem, ja ne, seveda da vejo. Ne. Enostavno so, moja ocena je vsaj v Sloveniji, ne, da so to gibanje ali pa to kulturo prebujanja ne, ugrabili absolutno politični aktivisti. In to tisti najbolj skrajni, bom rekel. Ne? Tako da, zaradi tega se potem ta sama ideja med ljudmi ne prime ali pa se izfiži. Recimo, ker jaz ne vidim, Slovence ne vidim kot, bom rekel, problematične v smislu, da bi v tisti osnovi ne spoštovali ras ali pa različnosti ali pa ne vem kaj. Ne? In enostavno, ko pa nekdo usiljuje in ko to to v osnovi dobro idejo želi zlorabiti, potem se pa tudi ljudje uprejo temu. Ne? In to se pri nas, bom rekel, v zadnjem času dogaja, ko nam je ta nek politični aktivizem ukradil to idejo ali pa ukradil je idejo in jo želi pripeljati tako daleč, da bi lahko na ta način pomagal svojim političnim idolom do, bom rekel, do uspeha političnega. Ne? Tle jaz vidim ta problem, zato pravim, da sem zelo skeptičen do takih zadev. In mogoče še ta stavk, ne, ki me je prej preleto. Ne, sej ne gre inače, ampak recimo jaz sem zdajle par tednov zapored gledal na hrvaški televiziji HTV krasen dokumentarc o NDH-ju. Ja, ja. Ker je to ustaško gibanje bilo super, da, ja. Tako predstavljeno. Ne. In če bi samo v tistim začetkih, ne, gledal govore Anteja Paveliča, ne, bi lahko mu komote rekel, da je prebojenec po tej logiki, ne, ker praktično je bil borec proti zatiranju, bil je ne vem kaj, ne, skratka, in še danes
še dan danes boš najdel v družbi, v hrvaški družbi ljudi, ki, ki bom rekel, pevajo ta, ta, ta režim. In isto je danes, ne? Jaz ne vem, kam to pelje. A to pelje do novega ustaštva, do novega nacizma. Sej nacizem je tudi bil v, v svoji osnovi, ne? Seveda, se je, boril se je, torej bil je krvolok, ne, rasam, ampak vendarle pravijo, da so se borili za tisto čisto arijsko raso, ki je poteptana. Se pravi, v, neki, v, v, v nekem pogledu bi lahko rekli, da so bili prebojenci, pa so bili vendarle, poleg, bom rekel, fašizma in, in, in komunizma, verjetno eden od naj, najstrašnejših režimov kasneje. Tako da, enostavno, tukaj je ta strah, ne, v kaj se ta zgodba teh političnih aktivistov, ki so ukradli to idejo, ta moment pretvarja. Ne. Ampak normalno vse, ne? Zdaj, ko ti govoriš, recimo to, kar si ti prej povedala, bi se dal tudi povedati, če bi uporabljala kakšen drug izraz. Zakaj recimo rečeš Peder, Pedra, ne? Lahko bi rekla recimo homoseksualc, istospolno usmerjen, vse to nič ne spreminja tvojih stališč. Peder je izraz, ki ti še spol tega homoseksualne osebe pove, ne? Ja, dobro, pa rečeš Peder pa lezbika, ne? Se pravi... No, rečeš Peder pa lezbika, vse to sem rekla. Vse, če rečeš homoseksualc, je jasno, da misliš moškega, ali ne? Ja, kako pa rečeš homoseksualni ženski? Ja, vse si rekla, lezbika. Ja, no, vidiš. Ja. Sam da namest Pedra rečeš homoseksualc. Ja, recimo, ne, zanima me, veš, ker jaz recimo, jaz ne bi rekel Peder, ne? Mene recimo mod, pa nisem isto spolno usmerjen, ampak mi recimo mod, če rečeš Peder. Če pa rečeš homoseksualca, pa isto spolno usmerjen, pa me ne mod. Ali pa recimo, ne vem, Romi pa cigani, ne? Zdaj, če rečeš Romi, a je to zdaj res tok, a je to že podrejanje? Če si eni cigani rečejo, da so sami sebi, ja, okay. Da jih modi, se, če jih se zanima me tvoje mnenje, ne? A veš, a je to, če ti rečeš recimo Romi, ne? Ali pa če jaz rečem Romi, a je to že podrejanje pač tej kulturi prebojenja ali, ali ne? Kako ti gledaš na te stvari? Mislim, da si pač vsak, lahko se odločaš, a bo šel po najbolj neki soft liniji, pa skozi gledal, a so si izmislili še kakšen nov izraz, ki še manj žali, ki še manj diskriminira. Lahko pa pač rečeš, da kot človek, ne misliš, jaz ne mislim nič slabega, če rečem, da je nekdo peder. Meni se to ne zdi niti žaljivka. Če bi želela se žaljivo izražati, so tudi kakšni še bolj neprimerni. Sigurno, so hujši izrazi. Mislim, hujši po tej konotaciji. Mislim, meni se Peter pred 30 leti ni bila nobena žaljivka. To se potem nadgrajuje, ta besednjak in ti, se pravi, če hočeš slediti tem nediskriminatornim in vse vključujočim in ne vem kakšnim idejam, si v bistvu konstantno v nekem preživetvenem modu, a bom spet še koga, a bi lahko to še bolj mehko in vključujoč, pač nekje treba postaviti mejo. In jaz, mislim, lahko bi uporabljala izraz homoseksualci, ki je sicer še enkrat daljši in se ti lahko tudi jezik veliko lažje zaplete, ko to rečeš, kukor če rečeš peder. Ampak ni v problemu tem, ampak problem je v tem, da oni mislijo, da jaz to rečem zaradi tega, ker jih hočem žaliti, pa jih nočem žaliti. Pač to je bil uveljavljen izraz desetletja, potem se pa nekdo spomnil, da bi bilo bolj primerno, če bi jim rekel homoseksualci, pa če bi jim rekel geji, pa če bi jim rekel isto spolno usmerjene osebe, pa če bi jim rekel osebe, ki se ne prizna, ne vem kaj, a veš, koliko daleč bo šel s temi nežaljivimi izrazi. To sem še želela reči. Tle ne gre za nobeno naivnost teh, ki sodelujejo pri tem. Ne? Ni tako, kot da bi nekdo v najboljši veri si prizadeval, da se ne bi žalili. Ne. Oni si prizadevajo za to, kako bi omejevali naše pravice in potem probajo to zakamuflirati v take lepo zveneče besede. Ker sem bila priča zdaj že nekaj takim kampanjam po svetu, tudi recimo glede splava, pa glede te homoseksualne posvojitve, pa tudi recimo evtanazije, kako oni to lepo oblečajo, pa to bi človek kar, wow, ne vem, se spomnim, kaj je bila propaganda za evtanazijo, da to je smrt z dostojanstvom. Mislim, kdo si ne želi umreti z dostojanstvom? A to je na eni strani, na drugi strani je pa pač to, da ti zdravnika prisiliš, da te ubije. A veš, take stvari in ta besedišče, ki ga uporabljajo, je zelo premišljeno in zelo veliko časa in denarja namenjajo za razvoj takih lepo zvenečih idej, da vse te svoje grde prakse, recimo, ne vem, ubijanje nemočnih, ostarelih ljudi ali pa tudi, recimo, ne vem, Belgija je šla, da tudi najstniki se lahko samo odločijo za evtanazijo, če recimo preveč trpijo zaradi depresije ali pa ubijanje nerojenih. To so stvari, ki se normalnemu človeku ne zdijo sprejemljive.
Ampak oni pa tudi tako zapakirajo, recimo tudi, ne vem, na Irskem. Irska je dolg časa veljala za državo, kjer ni bilo splava, kjer ni bil dovoljen. In tam so, ne vem, koliko milijonov v propagando vložili za to, da so potem skozi spravili zakon, ki je dovoljeval splav. In to je vse izdatno podmazano z denarjem in ni namenjeno ne skrbi za nas, ne za naše dobrobit, niti za to, da bi se v družbi bolj razumeli, kukorkoli že oni to prodajajo in pakirajo, ampak je namen samo eden, utišati drugače misleče in jih na vse možne načine prisiliti, da se bodo samo cenzurirali, da svojega mnenja ne bodo izražali, ampak da bo samo še ena prevladujoča, kukor, da vsi isto mislimo in da vsaka drugač misli, da se bo v bistvu sramoval tega, da drugač misli. In s tem vse povzročil celo kopico nekih negativnih občutkov, da se bo sam sebe v bistvu oprav, da bo v bistvu mislil to, kar sploh ne misel. Ja, Miran. Jaz sem tle malo mečken drugačen pogled kot norma. No, enostavno, če vzameš konkreten primer, ali recimo splava ali evtanazije, ne, na koncu ostane človek sam. Ne, in jaz sem tukaj recimo bolj zagovornik tega, da ljudem omogočimo, kaj se bojo odločili. Ne. Zdaj, najbolj žalostno je to, ker se o usodi posameznika ponavadi kregajo ali pa največji ekstremi. Ne? Ali so to politični ekstremi, ali so to verski ekstremi, ali kakršnikoli ekstremi. Na koncu pa, kot pravim, človek v svoji odločitvi ostane sam. Ne? Jaz enostavno nikogar ne bi vsilil, da se požene v smrt. To je nekaj najbolj groznega, ki preberemo v mediju, ali samomor, ali konc koncev tudi splav mi je žal, ne? Ampak verjetno je do take odločitve posameznice pripeljalo nekaj, ne vem, karkoli že. Skratka, enostavno jaz bi dopuščal tukaj precej širok spekter možnih odločitev posamezniku, ne? Ne bi pa nikakor usiljeval ravno to, kar dela to gibanje prebojencev zdaj, ne, da usiljuje pa nek drug način, mogoče tudi, bom rekel, nasprotujoči nekemu drugemu radikalizmu, pa vendar iz radikalizma, torej, ne more biti drugač, kot da tudi te prebojenci prehajajo v ta radikalizem. No, recimo, lep primer, radikalizem z radikalizmom, ja. Ja, lep primer je, so nogometne tekme, kjer je zapovedano vsem klečati. Zame je to nesprejemljivo. Ja, evo, edino, kar je v naši vdaji zapovedano, je to, da se vdaja na neki točki konča. Danes smo prišli do te točke, tako da Norma Marija Brščič, Miran Videtič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil v kulturi prebojenja oziroma preganjanja že 656. faktor na TV3. Gledajte našo vdajo tudi ta konec tedna, mi pa se uživo spet vidimo prihodnji ponedeljek, ko bomo komentirali, kako korektno bo konkretno. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno. Kdo kaj reče?